Le kje je Haman? Adio, Haman! In hvala za parado! Jutri se ne boš več smejal! Počakaj! Seveda boš... Vseeno. Oprostite, ker zamujam. Znova sem vaju povabila na večerjo, da bi... Ne boj se ravnati tako, kot je prav. Nekdo kuje zaroto proti moji družini. Jutri nas bodo izgnali na otok nenehnega žgečkanja. Kaj? Kdo si drzne izgnati kraljico? Haman! Je to res? Ne vem, o čem govori, pa nora je. Kje pa? Lahko to dokažeš. Vse skupaj si je izmislila. Toda, to je Mordohaj. Priredil sem mu parado. Mordohaj je moj bratranec. Iz iste družine sva. Zaradi tebe bom izgnal svojega rešitelja in kraljico. Za kazen te pošiljam na otok nenehnega žgečkanja. Isto velja za vse, ki rovarijo proti kraljici. Haman je dobil zasluženo kazen. Še lepše pa je... da je njegovo službo dobil Mordohaj. Postal je kraljeva desna roka. Ni slabo. Pa Estera? Pokazala je več poguma, kot ga pokaže 10 kraljev. Tako je rešila svoje sorodnike. Veličina ji ni bila prirojena, ni se je učila v šoli. Le zavedala se je, da se moramo v življenju postaviti za to, v kar verjamemo. Bila je povsem običajen človek. Nič drugačen od vas. Thank you.